Tretja spretnostna naloga, imamo žongliranje z nogometno žogo. Probaš narediti čim več ponovitev, poskusov imaš neomejeno. Imamo dve varianti, mogoče ena bolj za dekleta, ena bolj za fante, oziroma eni, ki ste bolj spretni žogo, eni, ki ste malo manj spretni žogo. Prva, lažja varianta je, da se žogo vsakič med žongliranjem enkrat odbije od tal in na ta način štejemo ponovitve. Ne? Če se odbije dvakrat, je to že napaka in ko zaključite s štetjem. Težja varianta, torej, hop, gremo brez. Brez da žoga pada na tla. Ja, se je škoda, da nisem že zdaj začel šteti, kam je šlo kar dobro. Tako da gremo kar še enkrat. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no 9. Lahko poskusim še enkrat ali koliko krat želim. Šteje seveda tudi odboj z glavo, z ramenom, s kolenom, razen z roko ne šteje, ne? Ja. Kar ta rezultat držal, tako da 54.